Dobar dan, to je NN Studio. Kmalu po uradnem začetku predsedniške bitke prvi šok. Kandidatka vladajočega Gibanja Svoboda in podpredsednica stranke Marta Kos je, kot smo danes ekskluzivno razkrili na NN, odstopila od kandidature. Kot pravi, citiram, zaradi spremenjenih okoliščin in osebnih razlogov, konec citata. Več ni razkrila, a vsekakor gre za velik pretres na slovenski politični sceni. O morebitnih razlogih za to in o posledicah za predsedniško tekmo pa z odličnim poznavalcem javnega mnenja in slovenske politike, z nami je Andraž Zorko, direktor in partner v Valikonu. Dobrodošli, hvala, da ste z nami. Lep pozdrav. Torej, gospod Zorko, danes se je zgodilo nekaj, kar se je sicer previdno omenjalo že prej, a so vsi okoli Marte Kos in Gibanja Svoboda odločno zavračali takšno možnost, no zdaj pa se je zgodilo tik preden bi se Marta Kos javno pomerila s protikandidati, čemur se je do zdaj uspešno izogibala. Zakaj se je to po vaše zdaj zgodilo? Ta današnja novica oziroma ta dogodek je še relativno svež. Jaz mislim, da bomo v prihodnjih dnevih zvedeli še kaj iz ozadja tega odstopa. Če kaj ni, po mojem, to ni odstop iz osebnih razlogov. Jaz mislim, da kadar pride do odstopa od kandidature ali pa z kakšne funkcije iz osebnih razlogov, se takrat običajno ne pojasnjuje na dolgo in široko, zakaj se je to zgodilo. Tako da res lahko zdaj spekuliramo, kaj vse je bilo. Da se odstop zgodil tik pred soočenji, mislim, da tega ne kaže pripisovati, seveda mora biti nemo strahu pred soočenjem, če mora kot takemu ne nazadnje. Marta Kos se je odlično izkazala, lahko mirno rečem, tako v soočenju, kjer je nadomeščala predsednika stranke Roberta Goloba v času pred državnotvorskimi volitvami. Seveda je bil pa to zdaj zadnji čas, ne? To je bil čas za biti ali ne biti. V trenutku, ko bi začela nastopati v soočenjih, potem mislim, da časa za ta odstop ne bi bilo več. Zdaj, če se pa malo posvetimo temu konkretnim razlogom, nekateri se že pojavljajo tudi v medijskih zapisih, kaj ne bi botrovalo temu. Seveda najbolj naivna razlaga bi bila, da je šlo pa za odstop iz nekega prepričanja oziroma sklepanja, da kandidatka nima možnosti na volitvah. Omenja se tudi celo domnevno nezadovoljstvo z rezultati javnomnenjskih raziskav v delu članstva. Če je res to botrovalo v tej odločitvi, potem bom tle kar dosti strogo rekel, da je bila ta odločitev precej naivna, da gre za v tem primeru nerazumevanje javnomnenjskih raziskav. Pogosto krat ponavljam, pa mislim, da je spet čas, da to ponovim. Javnomnenjskim raziskavam ne smeš kar tako verjeti. Javnomnenjske raziskave treba znati razumeti. In javnomnenjske raziskave, ki so merile podporo dosedaj najavljenim kandidatkam in kandidatom, v tem hipu niso merile toliko dejanskega razpoloženja volivcev in kaj se utegne na volitvah zgoditi, kot so izmerile bolj kot ne prepoznavnost posamičnih kandidatov. Če gremo pa še en korak naprej, če pa iščemo neke globe razloge, seveda se pa tu pojavljajo različne teze o tem, kaj se je dogajalo v ozadju. Vemo, da njeno največjo konkurentko v tej bitki, Nataša Pirc-Musar, da stojita za njo dva nekdanja predsednika republike z tudi zelo jasnim pedigrejem in ozadjem in zelo močnimi izjavami v času podpore njeni kandidaturi. Morda pa je pač tle prišlo do klasičnega kupčkanja trgovine ali nemara celo pritiskov z določenih centrov moči. Zdaj, res da je trenda padanja podpore do zdaj ni uspelo obrniti, ne? Podpora po anketah se je gibala tam od 11 do 16 odstotkov, zadnja je bila od medijane, mislim, da 11,4, torej to je še vedno tretje mesto med vsemi, a ne? Pred njo sta bila v bistvu samo še Anže Logar in Nataša Pirc-Musar. Torej vi v bistvu ne verjamete, da je preprosto obupala, ker dejstvo pa je, da je trenda do zdaj pač ni uspelo obrniti. Mislim, še enkrat bom izpostavil pomen razumevanja javnomnenjskih raziskav in interpretacij. Tudi v primeru konkretne izvajalke teh raziskav lahko samo spomnimo, kakšna odstopanja so bila med temi meritvami te konkretne hiše in med končnimi rezultati na državnozborskih volitvah. Pa tudi, če ne to, govorimo lahko tudi samo spet o intervalih zaupanja. Na prvo žogo se res sliši ta razlika, razkorak velika, da je to nedosegljivo. Ne? Če rečemo nekje zaokrožimo na eni strani 15% za Natašo Pirc-Musar, pa na drugi strani okoli 15, kot je kazala večina anket v tem času pri Marti Kos. Ampak to je ja, 10 odstotnih točk, ampak
Predvsej zlahka bi jih Nataša Pirc-Musar pet zgubila in na drugi strani Marta Kos pridobila in tisti na hipu bi bili izenačeni in boj bi postal popolnoma odprt in izenačen. Jaz bi rad spomnil na to, da še enkrat, te raziskave, te fazi pač merijo bolj kot podporo, dejansko podporo merijo prepoznavnost. Nataša Pirc-Musar je bila bistveno bolj prisotna v medijih v teh dveh mesecih, bistveno bolj aktivna ne nazadnje. Marti Kos vemo relativno malo, pa še neko stvar treba izpostaviti v eni meritvi, ki smo izvedli v Valikonu v začetku julija, sicer ni bila javno objavljena, smo ugotovili, da ima Marta Kos med vsemi takrat znanimi kandidati oziroma domnevnimi kandidati izjemno velik delež odgovorov ne poznam. Skratka, njena podpora bi lahko kvečjemu rasla, medtem ko bi bilo pri njeni glavni konkurentki, saj tako je bilo videti, bilo prej nasprotno. Jaz mislim, če je bila to res odločitev zaradi razlage oziroma interpretacije teh rezultatov, da je bila absolutno preuranjena in naivna. A kaj to po vaše zdaj pomeni za protikandidate? Njihovi odzivi so seveda pričakovano zelo zadržani, ampak najbrž pa kdo računa tudi na tiste glasove, ki bi šli Marti Kos, recimo predvsej jasno je to danes povedal Vladimir Prebilič. Kako bo torej to vplivalo na dinamiko same predvolilne tekme in kam gredo zdaj ti glasovi Marte Kos? Mislim, to je kar pomembna sprememba. Glede na to, da smo do sedaj ocenjevali, da bomo v jeseni doživeli nekakšno reprizo predsedniških volitev, prvega kroga predsedniških volitev leta 2007, takrat smo imeli zadnji primer, da na volitvah ni kandidiral aktualni predsednik in imeli smo zelo podobno situacijo uglednega kandidata z desnega pola, ki je bil sposoben za svojo prezenco in prepoznavnostjo posegati tudi ven iz strogo desnega pola političnih glasov, to je bilo za Peterle, ki je tudi dobil prvi krog, če se spomnimo. Na drugi strani sta bila pa zelo blizu konkurenčna si Danilo Türk, bodoči predsednik, in pa Mitja Gaspari, ki sta bila precej izenačena in tu je kazalo na zelo podoben razplet. Moja ocena je bila še pred kratkim, da, kot sem prej rekel, bolj verjetno bi Nataši Pirc-Musar podpora padala kot ne in bolj verjetno bi Marti Kos rasla kot ne, ko bi se začela soočenja, tako da bi verjetno prišli v podobno situacijo, ker v trenutku, ko bi se kandidatki približali po javnomnenjskih raziskavah, bi začeli delovati tudi drugi vzgibi pri volivcih, ne sicer v tolikšni meri, kot smo to bili priča na državnozborskih volitvah, govorim se, da spet o taktičnem glasovanju, ampak ko bi kazalo na to, da je pa dovolj par odstotnih točk, bi pa se aktivirali, jaz verjamem, določeni podporniki volivci Gibanja svobode iz aprilskih volitev in prišli pomagati kandidatki te stranke, da se pribijo v drugi krog. Moja ocena še do včeraj zjutraj, ko sem dobil prvi namik, da je možen ta odstop od kandidature, je, da je bila Marta Kos realen kandidat za drugi krog in s tem tudi seveda za predsednico bodočo. Komu pa ta njen umik zdaj najbolj koristi? Je to Nataša Pirc-Musar ali morda kandidati z levo-sredinskega pola, ki do zdaj recimo niso dosegali nekih konkretnih odstotkov po dozdajšnjih anketah, da nima, ne vem, Ivo Vajgl, Vladimir Prebilič, ki sicer govori o preseganju teh klasičnih delitev in tako naprej. Zdaj, ko se zgodi odstop takega kandidata, ki je zasedel tretje mesto, to velja še enkrat poudariti, in ki je imel realne možnosti za boj, za vstop v drugi krog, potem se je seveda spostal kar nekrat vsaj iluzija nekega prostora za vse ostale kandidate. Jaz mislim, da ta račun ni tako preprosta. To ne pomeni, da je zdaj tistih 15% plus minus, ki bi jih lahko dobila Marta Kos, da je pa to zdaj kar avtomatično prenosljivo na kandidate z levo-sredinskega pola, še manj seveda desno-sredinskega, glede na to, odkot prihaja Marta Kos. Jaz mislim, da bi to utegnilo botrovati kar precejšnjemu razočaranju v določenem krogu podpornikov stranke Gibanja Slovenija. Tudi po tej plati se mi zdi, da je bila odločitev, če je bila sprejeta na ravni stranke, preuranjena in do neke mere naivna. Kar pa ne nazadnje, bom rekel, ni presenetljivo za nove stranke, ker ta stranka je na državnozborskih volitvah posegla v en bazen volivcev, kamor do zdaj stranke niso posegale. Govorimo o volivcih, ki se volitev načeloma ne udeležujejo, ki so prišli na te volitve z nekega kar konkretnega upora, predvsem proti ukrepom iz časa epidemije. Tudi vprašanje, če bi prišli zdaj, lahko pa bi se aktivirali v nekem trenutku. Veliko podpornikov te stranke je prišlo samo zaradi
nasprotovanja prejšnji vladi. Tista podpora, ki pa je bila izražena, je bila pa v bistvu iz nekih bolj iskrenih podpornikov te stranke. Tako da jaz ne vidim nekih avtomatizmov tle, a ne, da se bo pa ta podpora zdaj kar avtomatično prelila. Vendar le gre za volivce, ki so stavili na neko novo politiko, na nov obraz, na novo stranko. Tako da jaz mislim, da tle ni preveč zaračunati s tem, ne, da bi pa zdaj si Nataša Pirc pa lahko zamislila, da bo pa kar avtomatično dobila vse te glasove, da si ravno so seveda ideološko gledano najbližje, niti ne ostala dva. Se pa vsekakor odpira prostor, prostor mogoče bolj za kakšnega kandidata iz ozadja, to se mi zdi bolj verjetno, kot pa da bi zdaj recimo, kot se tudi že spekulira, uspelo Nataši Pirc Musar zmagati že kar v prvem krogu. Janez Janša je Anžeta Logarja, dolgoletnega poslanca SDS, nekdanjega zunanjega ministra iz kvote te stranke, predsednika sveta SDS označil za neodvisnega kandidata. Ali ga ljudje sploh lahko dojamejo kot takšnega in kako lahko umik Marte Kos vpliva nanj, vendarle se mu zdaj nasmiha drugi krog, zmaga pač ne? Zdaj vas je malo odnesel, zdaj pa ne, aj prekidel. Pa se mislim, da je bil dober del vprašanja že postavljen. Mislim, ta prvi del, ne, kar se tiče Anžeta Logarja kot neodvisnega kandidata, to, ja, mislim, to je možno v medijih, kjer je bila tudi prejšnja vlada najbolj uspešna vlada na svetu in v nekem sporednem svetu, ki ga ti mediji vzpostavljajo, že Logar pač ni neodvisen kandidat, ne zdaj, kaj to komentiram, to je smešno. Dvomi, mislim, se pravim, še enkrat bom ponovil, ne, podporniki Marte Kos so bili najbolj iskreni, ti, ki so se v javnomnenjskih raziskavah opredeljevali kot njeni podporniki, so bili hkrati najbolj iskreni podporniki Gibanja Svoboda. Gibanje Svoboda je okrog sebe združilo aprila vse, ki so izrazito nasprotovali vladi Janeza Janša in stranki SDS. Tak volilec, jaz mislim, da ne bo kar čez noč pozabil na te stvari in pristopil in podprl Anžeta Logarja. Ne rečem, da ni možno, da se kakšen tak primerek zgodi, ampak vsekakor množičen pojav pa to ne bo. Zdaj smo v situaciji, ko so vse tri vladne stranke brez svojega predsedniškega kandidata, torej Gibanje Svoboda, Socialni demokrati in Levica, mar ni to skoraj da nepojmljivo? Mislim, nepojmljivo. Vsekakor je nenavadno, predvsem je nenavadno za vodilno stranko, nenavadno je, da ima stranka, ki ima najvišjo do zdaj doseženo podporo v parlamentu, da ta stranka nima lastnega kandidata. To je nenavadno, brez skrbi. Mislim, da bo to tudi pustilo določene posledice na ogledu te stranke in med podporniki. Pri ostalih dveh manj, ostali dve ste bili na volitvah kar grdo poraženi in si recimo še enega poraza po pol leta najbrž ne bi hoteli prvošče, tako da jih čisto razumem, da niso prišli ven s svojimi kandidati, še posebej potem, ko je bilo jasno, da sta na levi sredini dve zelo močni kandidatki, od danes naprej samo še ena. Po drugi strani, ne, lahko pa rečemo, da mogoče je pa to fajna, ne, da imamo pa kandidata, da bomo pa zagotovo dobili predsednika iz stranke, ki ni član ali pa pripadnik ene od strank, ki so v vladi, z vidika nekega ravnovesja, balansiranja moči v državi, vsekakor ni slabo. Žal mi je samo, da o tem ne bodo odločali volivci, ampak da so o tem odločali očitno nekateri drugi centri moči v tej državi. Zdaj, po nekaterih informacijah, ki jih seveda, ker se je to malo prej zgodilo, še nismo mogli preveriti, pa naj bi umik Marte Kos zahteval kar predsednik stranke Robert Golob, ki ima kontrolo praktično nad vsem v stranki, nad čimer ima pač lahko. Vedeli smo, mislim, ni nobena skrivnost, da Robert Golob kar hitro menja kadre, s katerimi ni zadovoljen, ampak tu gre vendarle za kandidatko za predsedniške volitve. Je to njegova največja politična napaka doslej? Ja, zdaj, če sodimo po posledicah, ki jih bo imelo to dejanje, bi to lahko bila kar velika, jaz si ne bi zdaj upreš, da bo največja, ne, dajmo grdo slovensko rečeno reči, there is always room for improvement, če sem malo sarkastičen, pa ne nazadnje smo šele v katerem tretjem mesecu te vlade, je pa sigurno velika napaka, zato ker, kot rečeno, Marta Kos je imela realne možnosti za preboj v drugi krog in tisti kandidat iz levo-sredinskega
Polja, ki bo prišel v drugi krog, bo potem tudi predsednik, zato tudi je takšna gneča levo od sredine, za razliko od desnega pola. Po drugi strani bi ta stranka na nek način s tem preverila podporo, kakšna je njena dejanska podpora, ta bi bila seveda nižja, kot je bila na državnozborskih volitvah, bi dobili pa zelo realno pogled v to, kje so danes, in ta odstotek, po mojem mnenju, ne bi bil slab. Tako da, ja, ne, je do neke mere, lahko razumemo to kot tako menedžersko odločitev, tako se pač menedžeri odločajo, ne. Tam je precej manj prostora za demokracijo, če govoriva zdaj v kakšnem delovnem kolektivu ali pa vodstvenih organih, ne, kot pa v klasičnih strankah. Ampak to je pač način vodenja Roberta Goloba. Jaz verjam, da so vsi volivci, ki so se odločili za njega, ali pa se večina njih vedeli, v kaj se spuščajo. To je pač njegov način vladanja. Kam ga bo to pripeljalo, je zdaj absolutno preuranjeno soditi. Mislim pa, jaz, to je pa pač moje mnenje, da je šlo v bistvu za strateško napako. Bomo pa videli, kako se bodo potem odrezali na lokalnih volitvah, ki so v mnogih pogledih seveda zelo specifične. Zdaj v SD-ju so bili zaradi napovedi Tanje Fajon, da bodo imeli svojega kandidata v precejšnji zadregi, ker je pač to javno napovedala, a ne. Na koncu pa so po številnih preračunavanjih in nekaterih košaricah odločili, da ga pa ne bodo imeli. Zdaj bodo opravili po informacijah, ki jih imamo od tam, ponoven razmislek. Menite, da pa zdaj po tem umiku Marte Kos, da bi pa lahko vendarle poskusili s svojim kandidatom? Mislim, jaz ne dvomim, da jih bo zamikalo, pa ne samo njih, tudi marsikoga drugega, kot sem že prej izpostavil. Ne? Tle se je sprostil kar en velik bazen volivcev, ki, bom še enkrat ponovo, so po mojem danes kar precej razočarani. Ni pa vsaka stranka med njimi tista, ki lahko na to stavi. Jaz mislim, da so SD-jevi volivci tukaj vendarle bližje tistim, ki danes v javnomnenjskih raziskavah izbirajo oziroma se opredeljujejo za Natašo Pirc Musar. Tu je treba razumeti, da je šlo za kandidatko nove stranke, ki je v določenem delu volivcev vzbujala novo upanje. To je dejstvo. In teh volivcev ni bilo malo. Te volivci se ni na volitvah niso odločili ne za stare desne, ne za stare levo-levo-sredinske stranke. In kot taki, mnogo med njimi je bilo seveda taki, ki so tja pribežali, da tako rečem, v strahu pred ponovno vlado Janeza Janše strani strank, kot so SAP in predvsem LMŠ. To je torej tudi nekdani bazen volivcev SMC. Skratka, govorimo o ljudeh, ki iščejo nek nov obraz, ki ne zaupajo starim uveljavljenim strankam. Z tega vidika gledano, pač SD je seveda stara uveljavljena stranka in težko, težje posega po tem bazenu volivcev. Ne, lažje bi se recimo tu našla zdaj kakšna druga kandidatka ali pa kandidat iz tega dela politične hemisfere, kjer so bili lansirani novi obrazi v zadnjih 10-12 letih. Ne nazadnje se spomnimo samo uspeha Marjana Šarca pred 5 leti. Ja. Je kar pošteno takrat utrudil Boruta Pahorja, ne, razlika je bila v bistvu samo z nemalim številom glasov. Tako, več kot 400 tisoč, če se pravilno spominjam. Zdaj, podobno, torej, da bodo upravili ponoven razmislek o svojem kandidatu, so mi malo prej neuradno dejali tudi viri iz Levice. Je to lahko morda pa priložnost zanje? Zdi se, da so se v tej vladi, pač prvič sodelujejo v vladi, ampak zaenkrat je vtis, da se kar precej lovijo, da so se nekako kar malo informacijsko utopili v gibanju Svoboda. Se tu morda lahko, recimo, temu malo bolj izpostavijo? Sem vas mečka slabše slišal, če sem prav razumel, gre za vprašanje v zvezi z Levico. Da. Torej, če je lahko morda to priložnost zanje, ne, do zdaj se nekako v tej vladi niso prav veliko izpostavljali, je to morda lahko zdaj priložnost zanje? Ta odstop sam po sebi, jaz mislim, da ne. Ta stranka rabi zdaj nekaj časa, da se pobere od poraza na volitvah. Namreč, za razliko od SD je pa ta stranka res doživela poraz. Ne. SD pravzaprav ni doživel tako hudega poraza v absolutnem smislu, pač padli so na tisto svojo zagotovljeno standardno podporo, ki je zaradi visoke udeležbe relativno izpadla precej nizka. Medtem, ko je Levica pa zgubila neke zveste pripadnike, zgubila je možnost za rast in jaz mislim, da morajo oni predvsem zdaj le se ukvarjati sami sabo pa poskrbeti, da jim to sodelovanje vladi, ki je tudi prvo za njih, ne povzroči dodatne škode, tako da jaz tle ne vidim posebne priložnosti za njih. Še enkrat bom pozoril, Marta Kos je bila kandidatka
nove stranke, je bila kandidatka, je bila obraz voljivcev, ki iščejo alternative starim strankam, starim ideološkim strankam, spravi govorijo o strankah kot se SAP, LMŠ, SMC in tako naprej. To ni isti bazen voljivcev, kot ga nagovarjata Levica in SD. Tako da, če komu lahko to koristi strankam, zdaj že nekdanjim z tistega kroga, ki pa so se utopili v Gibanju Svoboda, tako da ne vem, kdo bi pravzaprav tlele še lahko čisto res posegel. Eden od njih je pa tudi že pred časom rekel, da se tega ne gre. Ne. Zdaj še vedno se odloča tudi Ljudmila Novak, zdaj ta teden bi morala ali pa naslednji teden vendarle sporočiti svojo odločitev, ker se čas pač izteka, a ne, za vlaganje kandidatur. Menite, da pa lahko ta umik Marte Kos kakorkoli vpliva na njeno končno odločitev? Mislim, da ne. Ljudmila Novak absolutno posega v večji meri po desno-sredinskih voljivcih. Mislim, da tu prekrivanja vsaj ne do te mere, da bi to lahko pomenilo, kaj več možnosti za Ljudmila Novak vendarle ni. Ta bazen voljivcev je specifičen. Lahko, da bi se določen del voljivcev odločil za Ljudmilo Novak v tem primeru, ampak to bi bilo vsekakor premalo. Glede na to, da ima desni pol precej močnega kandidata, ki bo očitno prišel v drugi krog, kar pa seveda pomeni, da potem tu ni več prostora za kandidata iz desne sredine, tako da jaz mislim, da ne, da tu ni neke resne računice. Za konec morda še to, kaj zdaj pričakujete v teh naslednjih dneh, tednih, glede same dinamike predsedniške bitke. Zdaj se stopnjuje, ampak v bistvu smo že kar veliko videli že sredi poletja. Ne? Zdaj, ko se je dejansko začelo zares, ko se zbirajo podpisi, ko se vlagajo kandidature, kaj bomo po vaše še videli poleg obiskov, terenov, televizijskih soočenj, gostovanj, stiskov rok, planinarjenja in tako naprej? Jaz mislim, da bomo vsaj videli nekaj poskusov, kako morda vse napasta v mestni prostor. Časa sicer ni veliko, ne? Mislim, popravite me, če se motam, ampak za zbiranje podpisov mislim, da je manj kot en mesec časa. Zbrati 5000 podpisov ni enostavno. Edina, ki je dejansko videti aktivna in da hodi okrog in da nekaj počne na terenu, poleg Anžeta Logarja, ki pač to dela kot neodvisni kandidat s podporo neodvisne stranke v opoziciji. Edina ta je Nataša Pirc-Musar, ne? Ona je dejansko prisotna. Neko veliko vprašanje do neke mere, no? Kar veliko je, kako bo uspel s podpisi Ivo Vajgl. On pa bi lahko recimo do neke mere posegel v ta bazen. Ne? Čeprav moja cena je, da je spet bliže bazenu voljivcev, ki podpira Nataša Pirc-Musar. Tako da kar naenkrat imamo mogoče on zdaj dva bazena in meni se recimo ne zdi nemogoče, vsaj teoretično, da bi se znašel čez en mesec, če bi seveda uspel zbrati 5000 podpisov na tretjem mestu z neko razliko, ki morda celo daje nekaj upanja. Še pa, kot rečeno, časa je pa malo. Ne. Verjetno bomo pa zdaj v teh prihodnih dnevih slišali tudi veliko različnih razlag, kaj je zadej, a ne? Bilo pa tudi konc koncov fajn vedeti, kaj je res zadej. A to nas vse zanima in seveda bomo tudi na N1 to intenzivno preverjali in spremljali in seveda z vsemi informacijami seznanjali naše zveste bralce in gledalce. Za danes pa gospod Andraž Zorko, hvala za te prve komentarje na to res presenetljivo novico v tako kratkem času, da ste se odzvali na naše vabilo. Hvala še enkrat. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse odzive na umik kandidature Marte Kos in kaj bi bilo lahko v ozadju, seveda na naši spletni strani n1info.si. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.